Naša družina je že dolga leta ljubiteljica psov. Začeli smo pred 26 leti z Maltežani. Takrat smo živeli še v stanovanju v bloku in sem se nekako odločila, da je Maltežan najprimernejši kužek za nas. Potem pa, ko smo se preselili v hišo in so naši Maltežani se postarali, takrat sem začela iskati kužka, ki bi bil moj spremljevalec tudi na vrtu, na sprehodih, pri rekreaciji. Rada sem zunaj, veliko časa preživim zunaj hiše. In na ljubljanski razstavi leta 2007 je bilo to. Zagledam, da na razstavni mizi kužka samo obstala sem in rekla, to je to, ampak takšnega kužka jaz nisem še nikoli prej videla, sploh nisem poznala te pasme. In ko sem njegovega lastnika vprašala, kaj za en pes je to, je povedal, da je to norfolški terjer. No, jaz sem se zaljubila v tega kužka na prvi pogled. S tem vzrediteljem sem navezala stike in sem želela od njega kupiti mladička. In ko pridem v Avstrijo k njemu, zagledam Tinko. Tinke prej nisem poznala. Tinka je bila barve black and tan, to pomeni, da je imela črn plašček, po hrbtu črna. Medtem, ko Emil, ki sem ga videla na razstavi, je bil pa rdeče barve. In je šla še tisti dan z nami. Ko pa mi je povedal, da prodaja še Emila, njenega partnerja, sem se potem odločila, da še vzamem njega in da bom imela kar par doma. Tako da sem po Emila sem šla potem čez 3 tedne in sem pripeljala še Emila. To sta bila prva dva norfolška terjerja v Sloveniji. Koliko članov danes šteje ta pasja družina? Ja, njunih potomcev je zdaj kar veliko, oziroma edini v Sloveniji so njuni potomci. Pa zdaj v lanskem letu sta se pridružila še dva kužka, naša Lizi in še en kužek, ki je bil letos tudi partner od naše Lizi, oče teh mladičkov. Kakšni psi so norfolški terjeri, če jih takole pogledamo? Kot vidite, je to pes, ki je manjše rasti. Manjši je, naprimer, malo manjši od višavskega terjerja. Ti so v Sloveniji zelo poznani, ti so malo manjši, približno plečno višino imajo 25-26 cm. Močne konstitucije, robusten kužek, tak nabit, ima tudi veliko energije in to energijo mora nekje porabiti seveda, na kakšnih daljših sprehodih, tudi stekanjem po zelenici okrog hiše. Daj pa kdaj skoplje kakšno luknjo, če zavoha miško, bo kopal tako dolgo, dokler ne bo pregnal. To je deloma povezano z njihovo zgodovino. Tako, ja, to imajo v genih, ker so bili v zgodovini, so bili ti psi namenjeni prav lovu na miši in podgane. Uporabljali so jih v Angliji, na posestvih, na kmečki, na velikih kmetijah, celo posojali so si jih med seboj. Če je kdo imel zelo dobrega lovca na miši, ga je potem posojal po celi vasi in je ta pes krožil po vseh hišah in uničeval te glodavce. Omenili ste tudi že, da se pojavljajo v 2 barvah, katerih? Ja, ponavadi srečujemo rdečo barvo. Angleži rečejo, da je to red, pač tako imenujejo. Drugače pa so pa vsi odtenki, bi rekla, od pšenične, koruzne, lisiče, rdeče barve kožuščka. In druga barva je black and tan. Naši prevajajo to črno-čreslasta barva. To je rjav kužek s črnim kožuščkom na hrbtu. Dlaka je ostra, trda, nezahtevna za njego. Zelo enostavno se čisti. To se meni zdi super. Če ga peleš na sprehod, ni treba drugega, kot da ga malo skrtačiš po sprehodu in je kužek čist.
Tudi kopanje ni potrebno pogosto. Edino, kar je potrebno pri tej dlaki, je pa trimanje. In tisti, ki tega ne zna, potem pač poišče frizerja, ki to naredi namesto njega. Tako na 3-4 mesece je dobro kuška strimati. Omenili ste, da imate tudi mladičke. Koliko mladičev? Letos imamo srečo, da imamo, bi rekla, krasno leglo, psička je skotila, 4 mladičke, brez vsakih težav in tudi tako lepo skrbela za njih, da so vsi pravi debeluščki, prav posrečeni. Meni ni bilo potrebno 3 tedne čisto nič pomagati, vse je sama postorila, tako da je odlična mamica. Čeprav je to njeno prvo leglo in me je malo skrbelo na začetku, kako se bodo stvari odvijale. Težko bi rekla, komu je ta kužek namenjen še posebej. Ne? Če pride v družino z otroki, je super, ker takrat se vedno nekaj dogaja. Ne? Otroci so že vahni, se jim ljubi ukvarjati s psom, ga naučijo vsega mogočega. Kužki imajo tudi radi otroke, a ne, da uživajo. Če pridejo k starejšim ljudem, je spet, bi rekla, odlično, ker hodijo z njimi na sprehode, daljše sprehode, se crtljajo z njimi, dobijo cel kup priboljško ponavadi, a ne, jih crtljajo jih, da živijo tako kot majhni otroci, a ne.